V bistvu, ja, to so bile naše prve prijateljske tekme, tako da zdaj se jih bo zvrstil kar nekaj. V bistvu je to bilo, da sprobamo malo neke stvari. Priložnost so dobili vsi fantje, ki so bili tle, tako da v bistvu sem z videnim zadovoljen. Predstavil se tudi Fevzat Mehić, priložnost je dobil Jasmin Begić. Ja, v bistvu naši mladi fantje, pa dober Fevzo, ki je že dosti izkušen, so dobili danes priložnost, tako da bi rekel, da sem zadovoljen. Bomo videli, kako se bo odvijal naprej, kakšne bojo naslednje igre. Sedaj vas čaka predvsem naporno ritem prijateljskih oziroma pripravljalnih tekem. Ja, v bistvu to smo zato super tako dobili, ker tekmovanje v UEFA je zelo naporno, tiste tri dni, in nam to prav pride, da občutimo, kako je, če imaš v dveh, treh dneh tri močne, dve, tri tekme. Tako da v bistvu sem zelo vesel, da bomo igrali s češkimi prvaki.